Danes je prišla cela skupina poslancev Gibanja Svoboda na pobudo tudi lokalnega odbora in lokalnih prebivalcev, da se seznanimo z razmerami v Rigoncih, Brežicah, Dobovi, da vidimo, kako policija dela na terenu in s čim se soočajo tukaj prebivalci in da skratka lahko na terenu vidimo to, o čemer bomo v torek razpravljali na odboru za notranje zadeve v državnem zboru. Izjemno me veseli, da se je danes nekaj poslancev Državnega zbora Republike Slovenije udeležilo ogleda na terenu v Rigoncah. Zraven sva se z njimi priključila še svetnik Marko Kovačič, ki je domačin, in jaz kot svetnica občinskega sveta Brežice. Sprehodili smo se skozi vas, ogledali smo si postojanke policije in lahko rečemo, da so stvari na terenu optimalne in v skladu s tem, kar je obljubil na zadnjem obisku v Rigoncah gospod Pokljukar. Policija dela, begunce ustavljajo, se z njimi ukvarjajo in mislim, da ni nobenega razloga, da bi se lahko kdo na tem koncu počutil izjemno ogroženo. Tudi sami smo ob sprehodu skozi vas ugotovili, da so stvari pod kontrolo. Policija je na pobudo krajanov prisotnost bistveno okrepila, so prisotni predvsem zaradi tega, da se prebivalci počutijo varne, migrante, ki pridejo, poberejo, jih popišejo, jih odpeljejo v nastanitvene centre oziroma v azilni dom. Skratka, skrbijo za to, da je za varnost dobro poskrbljeno in mi ocenjujemo, da v resnici dobro opravljajo delo. Vidimo, da je mirno, da pač, če pride kakšna skupina, videli smo eno, takoj opravijo vse te postopke in zadeva več kot toliko ne vznemirja ljudi.